Dober dan, dobri ljudje, tudi v tokratni oddaji, spoštovane gledalke in gledalci. Naš tokratni gost je zelo zanimiva, pomembna, tudi izpostavljena slovenska osebnost v cerkvi. To je odgovorni urednik revije Ognjišče, duhovnik, komunikolog, teolog, analitik in še marsikaj drugega. Gospod magister Božo Rustja, dobrodošli v našem studiu. Dobar dan. Za začetek bi vas najprej vprašal, kaj pravzaprav vse opravlja oziroma katera področja vse pokriva komunikolog? Ste me našli na prvo vprašanje, ne znam odgovoriti. Ja, torej, komunikologija kot taka je, kolikor je meni znano, sorazmerno mlada veda, ne? Ampak seveda zelo razvejana. To lahko proučuješ veliko stvari in odvisno na katero stvar daješ poudarka. Tako da ne bi rad začel predavan. Ja, vi ste sicer že pred leti, mislim, da leta 2001, napisali, izdali eno knjigo Sporočam veselo vest, veselo novico. Veselo novico, ja. Ja. Vi ste torej usmerjeni v to, specialno, ne? Torej v sporočanje vesele novice. No, ta veselo je bilo v narekovajih, ne? Ker se lahko naslov razume sporočam novico, torej kako sporočati tudi novico, ker to sem svoje študente želel naučiti, da ko bodo nekemu mediju, nekem dogodku, neki stvari poročali, da povejo bistveno, ne? In to je pri novici teh pet dvojnih vejev, oziroma štiri dvojni veji, ne? Pet dvojnih vojev, ja, že dolgo nisem, torej, kdo, kdaj, kje, kaj, pa kako, lahko rečemo, ne. Torej, pa sporočam veselo novico, pa je, kako biti še posebej pozoren, ko sporočamo veselo novico evangelij. Kje so morda pasti, ki, s katerimi se, bomo rekli, katoliški, krščanski komunikolog sooča ali ko komuniciramo vero, po domače, ko oznanjamo, na kaj naj bomo posebej pozorni, ker ti danes je veliko krat, danes že desetletja, z vplivom medijev so se nam možgani malo spremenili, vsem ljudem so se spremenili in je treba veliko krat na drugačen način oznanjati vero. Vi ste odgovorni urednik ali pa urednik bili že pravzaprav od nekdaj, ne? Že iz osnovne šole pa potem preko študentskega časa ste že urejali te šolske in študentske stvari, ne? No, v osnovni šoli nisem urejal. Še niste? Ne, vrtel sem ciklostil, ja, in sem bil zelo vesel, ker sem nekajkrat, sem lahko med šolo to delal, ne, ni bilo treba špricati, ker ja, sem vrtel ciklostil v osnovni šoli. Spominjam se enega taga dveh dogodkov, ko prinese šolske naloge iz matematike. Matematika ni prav moja ljubezen bila, no, in potem kaže učiteljica likovnega pouka pred učiteljica matematike, kaže in tudi mene pokaže, sem rekel, aha, te smo odpisani ali kaj, ne, ampak je kazala, kateri lahko gremo vrtet, mislim, da smo trije šli vrtet ciklostil, takrat se je šolsko glasilo tako pač razmnoževalo, ker sem pač tako dobro pisal, da lahko grem, da mi ni treba biti tam, ko bodo oni poprave imeli. Ne. Drugič pa, ko je bila potem, sem prišel v glasbenem pouku, zamudil, ne, že to je učiteljico, ki je bila nova, razjezilo in so rekli, sigurno boš dobil mu, kar pripravi se in res me dvigne in me začne spraševati. Mi nikoli pri glasbenem pouku prej nismo spraševali, ne, in ona je začela spraševati, kako je sestavljen simfonični orkester. Jaz dejansko takrat pojma nisem imel in rekla mu, ne, to je manj uspešno in cel razred je mi zaploskal, ker sem bil njim enak. Oni so že prej dobili, jaz sem potem to. No, potem sem v srednji šoli, jaz sem pa bil urednik Iskre, to je bilo v gimnaziji v Ipavi, ne, v malem semenišču. No, tam pa nisem samo vrtel, tam sem še kaj drugega. No, in potem kot študent teologije
pa sem bil, mislim, da 2 leti urednik pogovorov. In takrat sem enkrat ja prišel pa tudi v en tak stik, kratek stik. Govorili smo o preganjanju vere v jugoslovanski armadi, ne? In smo 3 članke objavili, sproduciral sem pa jaz seveda to vse to stvar. Takrat so menda, mislim, kako strašno boječi so totalitarizmi ali avtoritarni režimi, ko so se zbali enega internega glasila študentov teologije in so menda generalštab v Beogradu razpravljali o tem. Takrat je zelo grdo vlogo odigral tudi takratni pomožni škof v Mariboru, Vjekoslav Grmič, ki je obtožil, da je v semeniščih proti socialistična vzgoja in vse to se je nagnetlo in se je kazalo, da bom jaz kakšno kazen nekje pa vendarle dobil. Ne? No, potem me je klical ravnatelj, pa je govoril zelo razumevajoče, je rekel, glej, stvari so se poklople, ne? Grmič pritiska, oni pritiskajo, ampak bomo videli, ne? Ni torej nobene kazni, ampak tem je sledila še druga stvar. Tisti pogovori, seveda, to je bilo nerentabilno vse skupaj. Treba je bilo gospodu nadškofu Alojziju Šuštarju iti prositi za denar, da bi nam nekaj pomagal. In ko sem prišel, je rekel, izvolite sest, že to me je res posedlo, ne? Sem rekel, aha, zdaj bo najprej zagovor, ne? In je rekel, slišim, da imate probleme. Pa sem mu nakratko povedal in nikoli ne bom pozabil, kaj on takrat meni rekel. Je rekel, če govorite resnico, potem jo govorite. In je rekel, jaz sem že tudi s kardinalom Kuharičem, sva večkrat, to tudi zlasti o preganjanju bogoslovcev, pa sem jaz rekel, veste, se ne gre samo za bogoslovce, gre za vse verne fante, ki so pri vojakih in tako naprej. No, in potem mi je seveda rekel, koliko pa rabite, jaz sem povedal vso to in mi je dal in je zaželil, da še veliko kaj dobrega napišem. In potem se pa spominjam čez dobrih 10 let, ko je bil že v pokoju, že oslabljen v zavodu svetega Stanislava in sem mu potem prinesel tole, sporočam veselo novico in kako je bil te knjige, on vesel. Mm. On je vendarle 10 letja urejal, je bil tiskovni predstavnik, ne, ni bil tiskovni predstavnik, vodil je svet za medije pri švicarski škofovski konferenci. Mm. No in še en spomin povezan s tem, ko sem bil v Rimu, nas je PR, torej stike z javnostmi, učil, sicer laik, ampak fokularin, in ko je slišal, da sem Slovenec, rekel 2 stvari, rekel, vi sigurno govorite nemško, pijete vino in poznate nadškofa Šuštarja. Jaz sem rekel, ne govorim, sem popolnoma tipičen Slovenec, ne govorim nemško, ne pijem vina, takrat ga res nisem pil, ni, torej razen pri maši sploh ne, in nadškofa Šuštarja seveda pa poznam. On je rekel, on je mene bil moj profesor moralne teologije, in imam najlepše spomine najni in tudi, torej, ko sem potem bil pri tistem obisku pri nadškofu Šuštarju, sem mu to povedal in se je on študenta zelo dobro spominjal. Ja, lepo. Izhajate iz Postojne, ne? Ne, tam je bila porodnišnica. Tam je bila porodnišnica? Da, sem z Vipavske doline. A prav iz Vipavske doline ja, ste? Ja, ljudem, zlasti na Štajerskem rečem, nasproti Vipavskega križa, no malo bolj zahodno proti Gorici, če gremo tako na pobočju Čavna. Sonca ne manjka, velikokrat tudi burje. Ne. Zdaj, menda v zadnjem času je veliko manj. No. Ste morda v vašem sorodstvu, v vaših koreninah že imeli kakšne osebnosti, ki so se ukvarjale s podobnimi stvarmi kot vi? Ja, niso se pisale Rustja. Ja, zlasti ta cerkvena stran mojega sorodstva je izrazito medijska. Ko sem prišel jaz torej leta 90 na uredništvo Ognjišča, je bil takratni urednik družine, dr. Drago Klemenčič. On je bil moj drugi bratranc, ampak to je zaradi teh generacijskih
v družinah je bilo poveč otrok in prva se je že poročila, hčerka, ko je najmlajša še bila rojena. Mm-hmm. In zato je bil on drugi bratranec. On je bil potem tudi prvi urednik verskega programa na televiziji Slovenija. To je družina, s katero je bila družina moje mame izredno povezana. Ker je njegovemu očetu umrl oče in je naš nono, kot smo temu rekli, dedek, oče od mame, bil skrbnik teh fantov, bili so menda sami fantje in so res izredno, izredno bili povezani. Konec koncev je bil oče Draga Klemenčiča in moj stari oče sta bila skupaj v taborišču nemškem in pravijo, da zaradi pomoči mlajšega nečaka je naš stari oče preživel taborišče. No, istočasno je bil urednik na založbi Dravlje, jezuit, pa pater Lojze Bratina, to je pa bil bratranc od mame. Torej, kar je cerkvene žlahte, je izrazito pišoča in izrazito medijsko usmerjena. Mm-hmm. Seveda, jaz tega, jaz ne vem, da bi name to vplivalo. Ne? Tudi kot zanimivost povem, ko sem že kot študent začel pisati prispevke za družino, jih nikoli nisem oddal Dragu Klemenčiču, ker mislim, da bi on marsikaj zavrgel ali bi bil veliko bolj kritičen, sem pokojnemu Jožetu Zadravcu dajal ali pa za našo družino patru Vinku Škafarju. In on dva sta pridno objavljala te stvari. Nikoli nisem njemu tudi, da ne bi kdo nepotizma očitev. No. Mm, sam sem zelo rad prebiral Ognjišče, ko sem bil še mlajši, mladenič. Domnevam, da tudi vi. Jaj, ne. Torej, zanimivo, da tistega, da rečemo, pisem, nisem kaj dosti bral. Sem bil zelo selektiven bralec. Radi ste pa imeli knjige, ne? Vse skozi. Ja, torej, prav kot otrok, ne, pravzaprav, veste, to je, za otroka mi je bilo sedeti noter škoda časa, ne. Pozneje sem jaz to, pravzaprav od gimnazije naprej, zadnje leta osnovne šole in od gimnazije naprej, sem knjige res bral, ko sem ure in ure to tudi prebiral, ne. Menda je mesto Ruhpolding v Nemčiji bilo tisti kraj vašega srečnega imena, ne? ki vas je potem pripeljalo na revijo Ognjišče. No, zanimivo, Ruhpolding je samo nekaj kilometrov od taborišča, kjer je bil stari oče in torej Klemenčičev oče, kjer sta bila, to je Obers Salzberg, to je tisto slavno orlje gnezdo, kjer je bil Hitler. Oni so spode kopali rove, da bi se ti nacistični veljaki lahko umaknili. In tam so dočakali konec vojne. Ja, in torej, jaz ne vem, če je tam, to je vse skupaj 30 kilometrov oddaljeno, eno od drugega, ta Ruhpolding. Tam je bil ta kongres mednarodnega tiska, jaz sem tam dobil eno nagrado. Takrat še pomembno nagrado za tiste čas. Ne? Torej, kot predstavnik Jugoslavije. Ne? Tako da, ker to je bilo leta 1989, napisal sem en sestavek, no in za tisto sem dobil nagrado, no in tam je postal pozoren name Franz Bole. Čeprav sem jaz do takrat že ogromno objavil, bodi si v družini, bodi si v biltenu, ne vem, je bil že takrat, a ne, bil že tretji dan, je bil še takrat bolj res kot bilten, ni bil taka revija kot je danes. Pisal sem pa tudi, ker sem ogromno bral, sem pisal recenzije knjig, bodi si tudi za našo družino, pa tudi za Radio Trst, ta slovenski program, kar se mi je takrat tudi splačalo, ker sem dobil nekaj honorarja v devizah in kdor je doživel zadnje leta Jugoslavije, ve, kaj je to pomenilo. Ne? Jaz sem s tistim denarjem lahko toliko knjih kupil, ne, to, tako sem jaz takrat cenil stvari. Malo primerjave, gospod Rustija, kakšno nalogo in poslanstvo je revija Ognjišče opravljala na svojih začetkih in kakšno opravlja danes? Ja, to je zelo dobro vprašanje, ker vendar se je nekako spremenilo, poudarek je drugi. Ravno zdaj smo začeli 60-letnico praznovati, ker je 60-letnik nastopu.
Prihodnje leto bo 60 let, ne? 65. leta, prihodnje leto 25 bo 60 let. V začetku sama ustanovitelja, tako Bole kot Traubar, sta hotela nagovoriti mlade. Zlasti seveda si jaz to, kar predstavljam, sva mi dva še del tega doživela. V osnovni šoli, v srednji šoli so bombardirali vedno, da je vera nekaj manj vrednega, kdor pač veruje, je nekaj z njegovim razumom ni. In ona dva sta hotela tem mladim priti naproti, da sta utemeljevala vero, zato sta dala tudi pisma, da so zlasti mladi pisali. Ampak že, če potem, če bi šli gledati, ne, začnejo tudi starejši pisati. Najprej pišejo dekleta, vzdihujejo in objokujejo, potem pa že mame in potem že takoj stare mame začnejo pisati, če malo karikiram. In tudi bi bilo zanimivo narediti eno tako študijo, kaj je bila tematika pisem prej, prav morda evolucija problema, smo res zaupice nastali. Rečmo, danes tega pisma sploh ne boste več dobil, to ni problem. Potem rečmo morda včasih, ja, problem vire v šoli. In za tisti čas je bilo to zelo aktualno. Zelo aktualno, ja, in tudi nekajkrat so potem oporekali očetu uredniku in tako naprej. Torej, začelo se je kot izrazito, lahko rečemo, da nagovori mlade, vendar seveda, ko nagovoriš mlade, nagovoriš tudi druge ljudi. Današnje ognjišče pa je naša težnja, da vsakdo v družini lahko nekaj najde zase. Ne? Ker je nemogoče, da boš ti imel danes v tej dobi revijo namenjeno najstnikom. Ne? Ker je to bi imela 4000, če bi imela naklade. Ne? Na internetu danes najdemo vse. Koliko je še interesa danes v resnici za branje tiskanih medijev? Je gotovo, internet zelo vpliva na branje. Lete, veliki časopisi so propadli ali pa še prišli na internet. Vse naklade velikih dnevnikov, nič novega nisem s tem povedal. Ne? To je gotovo. Koliko je interesa? Torej, rečmo, jaz še zmeraj rad preberem tudi knjigo, rad vzamem v roke. Čeprav sem cele dneve za računalnikom, na internetu, na tem mobilniku malo manj, na pametnem telefonu malo manj, tudi zaradi tega, ker je tam majhno in oči po tolikih letih že potem malo težje to gledaš. Določeni ljudje še zmeraj knjigo berejo, zanimivo, da tudi mladi jo vzamejo v roke. Po teh študijah, kar sem jaz prebiral, pravijo, vsak nov medij, ki je prišel, ni prejšnjega uničil ali pa zatrl. Če gledava, naprimer, ne, ko je prišel radio, so rekli, ja, zdaj časopisi konec. Ne, so se pa spremenili. Ko je prišla televizija, so rekli, zdaj časopisi in radijem konec. Pa ni bilo. Zmeraj, ampak zmeraj pa povzroči, da se prejšnji mediji malo spremenijo. Kaj bi rekli, katere so prednosti tiskanega medija, denimo knjige. Res imamo vse na internetu, ne? Ampak vendar, ko vzameš knjigo v roke, je to neki drugi občutek. Že takoj na začetku. Kaj šele vsebina? Ja, gledajte, zdaj pri knjigi, tam je pri knjigi je kolofon, veš, da je napisal, veš, da je izdal, veš, da stoji za stvarjo. Ne? Je življenjepis avtorja ponavadi, veš, bi lahko rekli, tam veš, odkot veter prihaja in kam gre, kam piha, v kjero smer. Na internetu tega ne veš, že to, ne. Kolikokrat mora človek gledati, preverjati podatke, ne, niso zanesljivi. Potem dobil sem že tudi kakšno vprašanje, ne, spletna stran, kdo stoji za to spletno stranjo. Malo mi je sumljiva, no in zanimivo, ne, preprost vernik pa je takoj pogruntal, da ta stran je nekaj z njo, torej njemu je bila sumljiva, da ni katoliška. In dejansko mislim, da tisti, ki so jo izdajali, da je šlo, da niso bili v edinosti s cirkvijo. Ne? So se pa imeli za katoličane. Torej, in drugo seveda, kar pa je
pri knjigi je vendarle neka sistematika. Ti osvetli stvari z več strani. Pri internetu, pa ne bom rekel ljudje, tudi jaz sem tak, grem na novico, preberem prvi del in to je to. In čim je več kot je, prej se naveličaš, brat. Ker nas je to že se tako razvadlo, da ljudje ne berijo več stvari. In, torej, manjka nam poglobljeno in široko znanje. Osvetlitev problema z več strani. Tega velikokrat na internetu ni. Tudi študije, saj tiste, ki se jim, nekatere, ki sem jih jaz prebiral, pravijo, da v današnjem svetu, da ljudje se celo jim spreminjajo možgani, ne, ker hočejo takoj samo malo in, in že potem, ko ob novici preberijo samo prvi del, dol, če dalje manj. Imamo kar nekaj psihologov in, in, in pedagogov, ki so se zarotili proti ekranom, zlasti, ker jih to uporabljajo že tako majhni ljudje. Torej, tudi lahko rečemo, da marsikaj še o internetu in o socialnih omrežjih in o vplivu ekranov marsičesa še ne vemo, ker to ne traja 100 let, da bi lahko neke velike študije bile. Takšnih 25 let morda? Verjetno množično, sem ravno razmišljal. Internet, menda imamo toliko časa. Je, da je množično verjetno še kakšno leto manj, ne? Pametni telefoni pa še manj. Ne? Torej, in bomo zaprav velike študije moramo rešiti za nekaj časa počakati. Čeprav, veste, sem tudi jaz veliko krat do teh študij rezerviran, ker vse veste, kako je pri teh raziskavah. Kdo ti jih naroči delati in kaj želi z njimi dokazati, to ti bodo te od agencije tudi dokazale. Dobro, da ste to povedali vi. Ja, ne, gledajte, to... Ja, to sem jaz povedal, ampak nisem se jaz tega zmislil. Ja. So ljudje, ki bolj poznajo že pred mano to povedali. Vendar dobro, da ste vi to potrdili, ki ste tako izpostavljeni tudi. Kako krščansko sporočilo uspešno prevajati v današnji čas, ga aktualizirati? Koliko 3 dni imava časa, da na to odgovoriva. Ja, torej, zdaj se spomnil, prav iz študija, nam je profesor vsakokrat dal ene 10 strani kot enega gradiva, no, tistem, kar je predaval. No in tam je v eni pisalo, tudi jaz sem pozabil že, kako je bilo predmetov naslov, da kdor hoče danes oznanjati evangelij na tako v medijih, kot v družbi, ki so jo bistveno oblikovali mediji, mora vedeti, kaj je to narativa in kaj je to identifikacija. To se pravi, narativa to je pripoved. Današnji mediji v današnjem času ne morejo, torej ne moreš ti več govoriti z nekimi abstraktnimi pojmi, ker je to ljudem popolnoma tuje. Ampak moraš ti konkretno povedati, no in to konkretnost je v narativi, v pripovedi, v zgodbi. Je pa to seveda, zgodba je, če gledamo, je lahko tudi pogovor, intervju, je zgodba, ker le govoriš o, ne vem, o življenju nekega človeka. Pripoved na nek način je tudi film, ker film je pripoved, gre od začetka do konca, ima neko vsebino, se lahko obnoviš. Pripoved je, če hočete, televizijski dnevnik, kjer se zgodba za zgodbo niza, torej v najširšem pomenu moramo to zgodbo, to pripoved razumeti. Identifikacija, no in tukaj vidimo, ne, da se jaz lahko s tistim, o katerem pripoved govori, identificiram. In tukaj vidimo lahko prednost katolištva, ker katolištvo, no, tudi pravoslavje, je ohranilo pomen svetnikov. To je tistih, ki so konkretno v svojem življenju uresničili krščanski predlog življenja. In
koliko svetnikov, naprimer, ker sem ravno pri jezuiti študiral komunikologijo, ne, je dal primer, profesor je rekel, da je sveti Ignaci Lojolski ustanovitelj jezuitov. Pomislite, kje je on dobil idejo? Je rekel, če je sveti Frančišek zmogel tako gospoda ljubiti in toliko dobrega narediti, zakaj jaz ne bi zmogel. Ne? In je, lejte, naredil čist nekaj drugega, kakor je naredil sveti Frančišek, ampak idejo je pa dobil tam. In tukaj vidimo, ne, če pomen svetnikov, ki jih morda se ne zavedamo dovolj, da svetnik s svojim življenjem govori. Govori, živi evangelij. Živi evangelij, ja. Kaj češ bolj konkretno, kot je življenje? Ne? Tako. No, ko omenjate zgodbe, zgodbe so neka vaša specialnost, ne, v izdajanju vaših knjig. Zgodbe za dušo so, no, ne vem koliko izdaj doživele, ne? Torej, ta je, ta prva, ta je tako skromna, jo sem jo prinesel s sabo iz arhiva, ne? Ker sem se bal, to je bila prva, ne vem, če je koliko prva izdaja. Koliko ste izdali do sedaj že teh zgodb za dušo? Knjig je, če se ne motim, 18. Tukaj jih imamo delno, nekaj jih imamo tukaj. Ne? No, tako ta zgodbe za dušo kot drobne zgodbe za dušo obe sta doživeli 8 izdaj. Ne? A to je v slovenskem... Ali so zgodbe danes tista knjižna govorica, ki lahko premakne sodobnega človeka? Torej, zgodba ima nek poseben čar, tudi tukaj bi lahko govoril, ne, ne, 4 ure. Ima neko magično moč. Najprej, rečemo, da sem imel teh predavanj o komunikologiji ali o nastopanju in podobno, ne vem, ne lažem s to, ne, različnim, tudi bogoslovcem, torej, tudi in teologom, torej bodočim duhovnikom, bodočim teologom, študentom teologije, no, in sem naredil zmeri poskus, njim in drugje, da sem pripovedoval zgodbo. In je bila smrtna tišina v predavalnici. To je zanimivo, ne? Ja. In sem jih vprašal in sem rekel, poglejte, kako poslušate. In so se oni zdrznili. Enako je pri pridigah. Ja, no, pri pridigah je, no, sej, zdaj ste mi vzel besedo, me prehitevate lahko. Ja, jer imate prav, seveda, seveda. No, ampak sem potem se malo pohezal, sem rekel, lejte, če bi vam jaz zdaj govoril o edinosti Svete Trojice, o perihoreze, o prehajanju 3 božjih oseb, po 40 sekundah bi že vsi vam koncentracija padla. Ne? Vse, ko vidite, ne, kakšna je moč zgodbe. Prvo pravilo pri zgodbi je, da ji ljudje prisluhnejo in si jo zapomnijo. Ne samo to, zapomnijo si jo otroci. Tudi tukaj sem naredil velikokrat poskusno in so mi včasih starši rekli, da so veseli, ker lahko oni poslušajo pridigo, poslušajo otroci in jih ni treba miriti, pravi, enega tam, miriti enega tam, pa tiho bodi, poslušaj tako, ker poslušajo. Potem pa so lahko doma o tem govorili, pri kosilu so lahko govorili, nedeljskem kosilu, kaj je bilo in so si otroci zapomnili zgodbo. Naj samo še eno tako ilustracijo dam. Pripovedoval sem eno zgodbo, ki je v tej drobne zgodbe zadušal, kako niso nevarni samo majhni grehi, ampak tudi niso nevarni samo veliki grehi, ampak tudi majhni, ker je prišel k menihu eden, ki je rekel, da je naredil en velik greh in mu je ukazal, naj za tisti velik greh nese velik kamen in je se martro, pa je pa prišel eden in je rekel, da je naredil več manjših grehov, je rekel, nekaj kamnov majhnih poberi in jih nesi in on se je martral s tistim velikim kamnom, on iz majh nekaj kamni je pa lahko to šel. Potem sta pa prišla, sta odložila tiste kamne, sta prišla in kaj mora zdaj narediti, je rekel, ti pojdi po tisti veliki kamen. Je rekel, ti pa pojdi po one majhne kamne. Ne? In on je prišel, takoj našel kamne, oni pa majhnih kamnev ni našel več vseh. In je prišel, je rekel, jaz ti jih ne morem najti. No, je rekel, vidiš, niso samo veliki grehi,
nevarni, ravno tako majhni grehi nas oddaljujejo od Boga in kvarijo naše duhovno življenje. No in po 2 mesecih je bila spoved in pristopi v spovednico neka gospa in pravi, jaz sem tista. Nisem vedel, katera, na kaj bi se na to nanašalo. Jaz sem tista s kamni, ne? Tudi še nisem. Je rekel, jaz sem tista z mnogimi majhnimi kamni. Ne? Po 2 mesecih, gledajte, ona je celo svoje obdobje do tiste spovedi premišljila preko te zgodbe. Mm. En tak primer, takih primerov, veste, še bolj pa je, ko te zgodbe seveda ne mislite, da so vsi tako navdušeni nad njimi, kakor ste vi, eni pravijo, pa kaj te zgodbice, ne, to je nekaj otročje, to je nevredno, ne, nekega ampak resnega diskurska. Bog je dobro vedel, v Svetem pismu jih imamo veliko, Jezus jih je uporabljal, te prilike in tako, ne. Sveto pismo je ena sama zgodba, ja. In sestavljena iz mnogih majhnih zgodb, ja, točno to, ne. Ja, očitno bodo morali, in to tudi v cerkvenih dokumentih pravi, ne, bodimo prav o tem javnem nastopanju, zdaj sem naslov, ne vem točno, v katerem je, pravi, ne, bodimo podobni Jezusu, ki je pripovedoval zgodbe, vzete vsebinsko iz tistega življenja, da so jih ljudje razumeli. Ampak kar sem hotel povedati, je, ko ti nekdo reče, da tudi je bilo pri eni spovedi, ne bom nikoli, torej ne govorim o spovedi tisti, ampak kar se prej in potem zgodi. In ko konča, mislim, da je bil mlad mož, ki je prebolel hudega raka. In ko konča, je rekel, ampak jaz bi pa še eno stvar rad povedal, povejte, izvolite, ne. Je rekel, se vam tako zahvaljujem za tiste zgodbe, mislim, da so bile zgodbe za pogum, da mu jih je nekdo podaril in so mu v tistem času boja z boleznjo ogromno pomenile. In glejte, ni honorarja, ni nagrade na tem svetu, ki bi odtehtala to njegovo zahvalo. Ni. Kje vi najdete, iščete pravzaprav najprej te primerne zgodbe, ki jih potem objavljate v knjigah? Od povsod bom rekel, nikoli ne bom rekel, tega se ne bom lotil. Te knjige pa ne bom. Tudi, gledajte, od budizma, od zen budizma, in tam vidiš, kako pravzaprav človek išče Boga tudi v drugih verstvih. Kako je človeška duša povsod na nek način enaka. In kako se tudi drugi pripadniki drugih vir bližajo Bogu. Mm. Seveda, imamo mi pa neskončni privilegij, ker poznamo Jezusa Kristusa. Ravno včeraj sem mimo grede prebral papeževo izjavo, da je v vsakem verniku, ne glede na to, kateri veri pripada, nekaj božanskega. Je, si to je, torej to je, s tem, ko se je Kristus učlovečil, prevzel našo človeško naravo, je dal vsakemu človeku dostojanstvo, ne. Noben ga ne izključuje, seveda, to pa ne pomeni, da bomo mi zdaj zaradi tega Kristusa, ne vem, zavrgli nasprotno. Ko vidimo, kako ti ljudje hrepenijo po Bogu, po resnici, se moramo mi zavedati, kaj je bilo nam dano in kaj imamo mi v Jezusu Kristusu. Mm-hmm. Torej, imamo precej teh knjig in knjižic, ki ste jih vi izdali. Prosil sem vas, da bi nam prinesli, da pokažemo, da spomnimo naše gledalke in gledalce širom Slovenije na to bogatstvo, ki ste ga izdali. Torej, drobne zgodbe. To so vse zgodbe, ne? To so tiste, tam ja, tisti kup so vse zgodbe. Zgodbe kažejo novo pot. Ja. Zgodbe za srečo v družini. Mislim, da je tudi 6 izdaj, vidite, kako sem jaz, da sem res matematik slab. Ne? Na naslovnici sta prstana, pomeni, ja. Da
Je lahko to tudi lepo darilo poročencem? Ja, lahko, ja, a pa obletnici poroke. Tudi zato mislim, da je šesti zdaj, ker so mnogi ob obletnicah, mnogi duhovni obletnicah, ko imajo obletnice porok, to delijo. In tudi tukaj sem dobil, že od marsih katerih zakoncev neko zahvalo, da sta to prebrala. Mm-hmm. No, tukaj mimo grede, tukaj je hrvaški prevod, eno hrvaško knjigo sem pripravili tudi. Ja, pa sem ne jaz pripravil, ampak sem jo prinesel sabo. Prevedli so drugi, krščanska sadašnjost je to izdala. Mm-hmm. No, in ko ste me pred oddajo spraševal o mojim stikih z Jusipom, torej Mednarodno zvezo katoliškega tiska, prevajalka je tudi sva se v Ruhpoldingu prvič srečala. Ona je prišla z Hrvaške, jaz iz Slovenije in sva se tam našla. Ne? Izdali pa ste tudi neke druge vsebine, tvoje obličje iščem? To so pa zbirka nedeljskih nagovorov za 3 leta, ne? Kjer so zbrane skupaj. No in morda še o tej knjigi, pred dodaj ste mi govoril o profesorju Berniku, ki je bil predsednik Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Nekoč pozvoni telefon in se oglasi gospod Bernik. No, v glavnem, jaz sem se mu predstavil in on je rekel, no, te so najprej izhajale razlage evangelijev v boljše premišljevanje ob evangeliju, ker ki bom jaz razložil evangelij. Noben mu ga ni pa uspelo, pa bo meni. Je rekel, berem redno vaše razmišljanja ob evangeliju. In takrat, veste, sem rekel, moj Bog, kako mora biti človek pazljiv, kako res mora dobro pripraviti, dobro napisati. Nikoli ne veš, kdo te bere, nikoli ne veš, kdo te posluša. In kdo te gleda, ne? Ja, zdaj bi rekel, mi lahko rečete, pa kaj ni dovolj, da dela za Boga, vem, in to bi moral biti največje kriterij in največja spodbuda. Prvi, ne? Prvi, ampak, rečmo, no in istočasno za to knjigo mi je pa pisal pismo, oziroma mi ga je uredništvo preposlalo, nek fant, ki se je takrat odločal za Kristusa in je šel katohumenat in je napisal, da so mu bile razmišljene ob evangeliju neka dragocena pomošč ob bližanju. In to je spet tisto, ne, ko ti nobena nagrada in noben honorar ne odtehta tega, da si bil nekomu opora, ko se je bližal Kristusu. In prepričan sem, vi ste bili zelo, zelo mnogim, ne le v Sloveniji, z vsemi temi vašimi objavami, mislim prigode. To pa prvi se povem, da sem pomotoma sem jo dal. Prevedel sem to knjigo. Mm-hmm. Je to knjiga Misli Matere Terezije. Mm-hmm. Svetnice, ki mi je zelo ljuba in sem jo zelo rad. Otroški program. To je pa otroški program, ja. Tri so v Miklavžu, to je Miklavž Piškote peče, mm-hmm. potem so Miklavževi škornji, pa in zadnje Miklavževe pomaranče. Mm-hmm, ne? Tako. Zakaj morda bo... No, to je, ta prva je bila Sveti angel varuh moj. To je bila prva in mislim, da je to še... Veste, takrat smo dobesedno so čakali, da je prišla iz tiskarne, tako hitro je šla. Jaz mislim, da je, ne vem, že prvo leto ali prvi 2 leti je šlo nad 20 tisoč teh knjižic takih majhnih, skromnih. To so največ duhovniki kupovali za Miklavža. Morda bo kdo rekel, zakaj za otroke? Prvič gotovo, zdaj sem že v teh letih, da imam pravico, da mi gre na otročje in da pišem za otroke. No, že omenjeni profesor, ki se je skliceval, da ga je Načkov Šuštar učil v moralko, bil je takrat najvišji laik, je bil najvišje v vatikanski kuri. Ohranil je pa, da je imel verouk v nemški šoli v Rimu. In je rekel, zakaj? Ker je zame izziv, da versko vsebino posreduješ otrokom. Mm-hmm. Najbrž moraš ti tako jo razumeti, tako se vanjo uživeti, da je na preprost način otrokom posreduješ. In zame je vsaka otroška knjiga izziv, da neko versko vsebino otrokom. In drugič, ker sem prepričan, da otroci
Ja, otrok je kot goba, ki vpija. In kar mu boš povedal, to se bo uleglo njemu v srce. Nežnejša, ko bo vsebina, plemenitejša, ko bo vsebina, tista plemenitost bo v njegovem srcu in bo tam na dnesu, to bo funda, to bo temelj. V vsaki družini, kjer so mali otroci, bi morala biti ta knjiga. Ja, tako. Moje prve molitve. Tako smo naredili ravno to slikanico, prav, da je res dostopna vsaki družini. Mm-hmm. In jaz ob krstu ponavadi dam. In zdaj je zanimivo, tam mi je ena gospa, mama, rekla, oko fest, rekla si, zdaj pa res bom morala učiti otroke, moliti. Bila je vesela te knjige, hvala Bogu. Res smo vam hvaležni, da ste prinesli seboj vsa ta dela izdana. Izzivi sodobnih medijev. Kje se danes, tako je naslov te vaše knjižice, kje se danes pravzaprav nahajamo, kar se tiče medijskih razmer v Sloveniji, po demokratizaciji in osamosvojitvi do danes? Kakšen je danes naš slovenski medijski prostor? Bom odgovoril, ampak samo ta knjiga je bolj izzivi sodobnih medijev, je ravno to, kar sva prej govorila. Kako se je spremenilo dojemanje pod vplivom novih medijev, potem je nekaj povedano tudi o pomenu zgodbe v tej knjigi, torej, kaj je internet prinesel, kaj je spremenil, ravno kar je manjkalo oni prvi knjigi Sporočam veselo novico. Uh-huh. Ste tukaj dodali. Potem. Sem tukaj dodal, pa še nekaj dal zraven. S časom, z razvojem, ne? Ja, ampak tam mislim, da se je moj razvoj ustavil, da zdaj ne vem, če se bom, ker zdaj bi me čakalo eno tako delo pomen socialnih omrežij, ne? Ker te so marsikaj spremenila, ampak prepuščam mlajšim, ki so s tem rasli, njim je to veliko lažje. Ko sem jaz to v internetu pisal, vse je bilo zelo zanimivo, ta zgodovina, kako je nastajal, rodil se v bistvu tam na področju, ki meni ni najbolj ljubo, to je vojska, vojaščina, kako je šel naprej in tako naprej. In potem boste vključili še umetno inteligenco? No, bom dal pisati umetni inteligenci. Naj ona to. Yeah. Ampak vrniva se, torej, kaj reči o sodobni medijski krajini v Sloveniji? Glejte, mediji se, to pa je le treba priznati, niso ne samo v Sloveniji, jaz mislim, da po celem svetu so čedalje bolj poplitveni. Novinari niso več novinari, ne ker oni ne bi hoteli biti, ker tudi jim ne omogočajo, da bi, ne vem, se poglobili v eno stvar, da bi to, ne vem, preštudirali. Pa tudi, glejte, oni morajo odreagirati v 2 minutah, 5 minutah. Pa trenutno so danes tudi neke kratke informacije, ne? Tako, ne? Saj sva že prej delno to. Torej, v Sloveniji pa seveda se pa to še dodatno zaplete. Mi imamo le nek nahrbnik, ki ga na zahodu ni. Uh-huh. Potem se moramo zavedati, mnogo kje na vzhodni in v srednji Evropi so ta nahrbnik vsaj spraznili, če ga niso odvrgli. Mi ta nahrbnik nosimo še zmeraj sabo. Uh-huh. Ne? Obaveva, kaj mislim. Zdaj pa, kako se morda to konkretno kaže? Mene res zelo moti, da je ta prevladajoča ideologija v Sloveniji je še vedno ali pa že spet v bistvu kar protikrščanska. V medijih boste velikokrat zasledili, sem bil pozoren prav na zdaj to, kaj prije, zrcalo tedna na nacionalki. Ne? Ja, zadnjič je končala ena, ja, in tako smo spet pri krstu pri Savici, ne? V smislu, kako je krščanstvo nasilno. Ne? Popolnoma krivična obsodba, ki kaže, da gospa, ki je to izjavila na nacionalni televiziji, ne pozna zgodovine, ne pozna literarne zgodovine, ne pozna Prešerna. Ker če bi ona vedela, Preširen je za uvod ni virov prvotnih, ampak vzel poznejši vir, ki ni verodostojen. Ampak žal tako zavede tudi gledalce, ja, poslušalce. Ja, poslušalce, seveda. In če bi zdaj šla anketo tukaj delati med ljudmi, bi večina to povzela. Ne?
Jaz pa Prešerna kot umetnika razumem, da je bilo nasprotje krti. V začetku, ne, uvod krst pri Savici, ne boj, mesarsko klanje, torej je ta napetost, dinamika in potem tisti edini, ki se bojuje za malike, ki edini preživi, kam češ lepši postane duhovnik. Torej, to bi rekel, gledano z narativnega vidika je odlično. Ampak nihče pa ne bo šel brat pri krstu tiste veroizpovedi, ki je tam in tako dalje. Pa ko čem reči, gledajte, krščanstvo je še zmeraj prikazno kot nekaj slabega, ne da bi to tudi zgodovinski resnici odgovarjalo. Dam konkreten primer, ker zmeraj, če sem kdaj kritiziral, so rekli, ja, morate kritizirati, dati konkretne primere. In potem, ko sem začel dajati konkretne primere, potem odziva ni bilo več. Ampak, gledajte, to je ona še zmeraj vleče, ne, v bistvu kaže svojo nerazgledanost, ampak nihče nič. Ne? No, koliko se danes človek še trudi za to, da bi bil objektivno, celostno informiran, koliko išče celostno resnico in se ne zadovolji takoj z novico večinskih medijev? In koliko katoliški mediji nudijo drugačen pogled od prevladujočih medijev? Koliko se trudi, to je dejansko odvisno od vsakega posameznika. Glede na nizko raven izobrazbe, ki je danes, predvsem pa, danes ljudje, imamo občutek, študirajo za točke na maturi, ne pa zato, da bi nekaj znali. Ne. To je naša žalostna realnost. Ampak tudi tako je, sprejmemo novico večinskih medijev. Ja, no, sej, ne bo šel, in tak človek, ki je enostransko že tam informiran, bo še bolj dovzeten za take novice. Tako da zelo malo, premalo ljudi, tudi je to premajhna kritična masa, ki bi rekla, zdaj pa moram jaz še drugi, še neko alternativo poslušati. Tako. Nasprotno, imate ljudi, ki pravijo, rečemo, da imamo mi tudi nekaj medijev, ki so izrazito, pogojno rečeno, desni. Ne? In bojo rekel, jaz tistega medija nikoli ne bom poslušal. Kaj se ga bojiš? Če si ti trden v svojem prepričanju, lejte, meni lahko pride, ne vem, kdo pa mi govori o krščanstvu, ne vem kaj, me ne bo glede tega omajal, ne? Me viri zmotijo prej kakšne druge stvari, kot pa, ko bo nekdo neko propagando proti krščanstvu. A si ti tako, da ne zmoreš soočiti svojega mnenja z drugim mnenjem, ne? In kar je veliko, in potem, kako to rešim, da rečem, za me ne obstaja, ne bom gledal, ne? Tako da tega je danes seveda odločno premalo. Morda je tudi naša usodnost v Sloveniji je, da bi imeli res kvalitetne medije, ki bi bili sicer orientirani malo drugače. Znameniti profesor dr. Josip Mužič, predstojnik katedre za filozofijo na Bogoslovni fakulteti v Splitu, da njemu zelo jasno in odločno govori o tem, da ne spremlja množičnih medijev in poziva celo ljudi, naj jih ne spremljajo, ampak naj spremljajo resnico, ki jo bodo dobili več v alternativnih medijih. No, to je zanimivo, ne? Lejte, torej zlasti pri filozofih, ne? Mislim, da ima Umberto Eco, ima, zdaj ne vem, pozabil sem, 15 točk, kjer obsoja te medije, kako kvarijo eno pravo mišljenje. In to so, tako imenuje jih, medijski pesimisti. Ne? Ja, sej marsikaj drži, veste. Ampak zdaj, če poročaš pol resnico, da nimo, zamovčiš neke pomembne stvari, to ni resnica. No, to sem ravno hotel, da je pa zdaj pri nas, kar je pa zaskrbljujoče. In sicer, mi imamo nacionalni medij. Nacionalni medij, ki ga vsi vzdržujemo.
naloga nacionalnega medija, če bo kdo po noči ne bo mogel spati, pa lahko izzivi sodobnih medijev. Ne? Naloga nacionalnega medija je, da predstavlja vse skupine v družbi in njihovo mišljenje. Zato ima nacionalni medij tudi verski program. Ne? Ampak to je bilo ravno takrat po demokratizaciji, zdaj ga pa ne morajo ukiniti. Ne? Dobro, ampak en tak pokazatelj, ker del prebivalstva se za to zanima. Pokriva tudi manjšine, zato ima manjšinske programe in tako dalje. Vendar danes ta nacionalni medij morda res prav jaz, ko ga gledam, ga že gledam skozi to sito, da mi dozirajo informacije, kot mama bolnemu otroku, ki mu dozira hrano, za katero misli, da mu ne bo škodovala. Na tako tutorski, skrbniški odnos, vse sem v zadnjem, pred zadnjem komentarju v Ognišu napisal, ne, kako, vi ste govorili o polresnicah, ne, ta medij gre danes še en korak naprej, sploh o določenih stvarih ne poroča. O določenih osebnostih, o določenih dogodkih, ki bi, pazimo, ne, dominantno hegemonistično ideologijo kompromitirali, ni. Ne poročajo. Poglejte, prejšnjo soboto denimo iz Stične, kjer se je zbralo prek 5000 mladih katoličanov skupaj s predsednico republike, ni bilo niti ene besede o tem v osrednjem večernem dnevniku na televiziji Slovenija ob 19. Vidite, ne? Je bilo ob 22. sicer, ampak vseeno, večinoma ljudje gledajo osrednji dnevnik ob 19. uri, ne? Pa niti besede. Ja, sej, to je mojstrsko so to rešili. Če bi se mi pritožili, bi rekli, pa vse je bilo ob 22. smo pa dali, ne? Če bi imel Jaša Jenull kakšno srečanje z biciklisti na ulicah Ljubljane, bi gotovo bilo že na začetku, si mislim. Vsaj tako je bilo v času COVID-a. Ja, tako. Ampak veste, sej, nažalost, si oni sami sebi medvedi uslugo delajo, ker ti imaš, kako že pravi tisti rek, nekaj časa nekaj ljudi lahko za norca. Vseh ljudi dolgo časa pa ne. Gospod Rustija, vi ste zelo dobro seznanjeni s tem. Kaj v resnici pomeni ločitev cerkve in države? Torej, ne vem, če sem dobro seznanjen. Ja. Gotovo ste to tudi razlagali vašim študentom? Ne, tega nisem. Nisem razlagal. Ja. Zdaj lahko, kako naj mi, torej, lahko da sem kdaj, če je kdo me vprašal. Kako naj mi navadni državljani razumemo, katere so naše pravice kristijanov v družbi, v državi, če tudi je cerkev ločena od države in bi naj vera bila neka zasebna stvar? Torej, cerkev je ločena od države v večini evropskih držav, po ustavi. Ne? Ampak najbrž zlepa ni tako stroge neločitve, izločitve cerkve iz javnosti, kakor je v Sloveniji. To si pa upam trditi. Lejte, jaz sem toliko časa preživim ob meji z Italijo. Ne? Tudi tam je po ustavi cerkev ločena od države. Ima ta podpisan sporazum, ki se imenuje konkordat, zelo dodelan, posodobljen in tako dalje. Ampak to ne pomeni, da cerkve v javnosti ni. To pomeni, da se cerkev res ne sme vtikati v strankarsko politiko. Ne bo cerkev, ne bo škofovska konferenca odločala, ne vem, na mesto parlamenta. To absolutno ne. Kar se tiče zakonov, da nimo, ne? Ja, no. Čeprav, lejte, mislim, da v Sloveniji smo imeli dolgo časa v svetu, v občinskem svetu mesta Ljubljane, predstavnika, visokega predstavnika islamske skupnosti. Ne? In se nihče v to ni obregnil. Ne? Ampak, gledajte, škof je vendarle pastir Božjega ljudstva in je dolžan opozoriti svoje vernike na različne nevarnosti, tudi v času volitev, verjetno. Torej, ne, škof, duhovnik, starši. No, gledajte, jaz to tako razložim, ko ste rekel, kako razložim. Vse včasih, ne, ko je
ko pride na internetu novica, ne vem, škofje izrazili skrb, ne vem, nad nečem. Mm-hmm. In potem spodaj, kaj se imajo oni vtikati, kaj oni govorijo, tiho naj bojo in tako naprej. In tako bi radi utišali tudi, oprostite, kar nadaljujte. In jaz jih potem vprašam, a vi imate pravico povedati svoje mnenje? Se iz tega, naj bodo tiho. Vi imate pravico. Škofje nimajo pravice po vašem. To se pravi, vi ste nadčlovek, vi ste belec, ki črncem ne pustite govoriti. To je rasizem. V bistvu naša družba je rasistična. Ker enim da pravico in to ni v nobenem zakonu, ki piše, da škofje ne smejo izraziti svojega mnenja. Kje piše, da starši ne smejo izraziti svojega mnenja? Kje piše tudi, da katoliški mediji, tiskani in elektronski, ne bi smeli govoriti in pisati o politiki? Seveda, ne? Ker ti v demokraciji lahko vsakdo, če žali, ga lahko tožiš. Ne? Tudi mi, kristjani, smo prvi poklicani, seveda, da ne žalimo. Ampak kakorkoli, ne? Imamo pravico povedati, odrekanje te pravice, je čisti rasizem in naj ne smemo pristati. Ne? Mimo grede, naj vas ob koncu tega najnega pogovora vprašam, če imate kaj več dela sedaj kot tiskovni predstavnik koprske škofije, ko imate tam inkardiniranega tudi patra Marka Ivana Rupnika? Zdaj ne. Takrat, ko je pa prišlo v javnost to, je bilo pa veliko zanimanje medijev. To pa ja. Naši mediji, katoliški, krščanski mediji, naj bi prinašali upanje ljudem. Absolutno, se strinjam. Kakšna je tu naša vloga v resnici danes, ko je toliko brez upa v svetu? Lete, prinašati upanje tudi ni lepše stvari. Veste, nekoga opogumiti, nekomu prinesti upanje za mene, kot za človeka že, kot duhovnika, ni lepše stvari. Ko ti bo morda nekdo po tolikih letih, ko ti bo morda nekdo rekel, takrat ste mi to in to rekli in to me je vzbudilo upanje, to me je spodbudilo. Zame ni lepše stvari. To je bila in še zmeraj je vaša naloga, tudi ko izbirate vsebine za revijo Ognišče. Ne? Tudi. Seveda, torej, to mora biti v neki podstati, tisto spode, tisti temelj ali pa tista mreža, skozi katero naj gredo vse naše odločitve. Iskreno vam želim, da bi še veliko, veliko časa lahko prinašali upanje in toliko bogatih vsebin, kot ste jih že do danes poklonili našemu slovenskemu človeku, verniku in tudi neverniku, sem prepričan. Hvala lepa. Hvala, ker ste bili naš gost. Hvala vam za povabilo. To je bil torej gospod magister Božo Rustja, odgovorni urednik revije Ognišče, komunikolog, analitik in še marsikaj drugega, kot sem povedal že na začetku. Hvala za vašo pozornost.